Hej, moje ime je Teja in tu je tvoja dnevna doza vitamina P. Pogovorov o telesu, umu, življenju. Danes se pogovarjamo z Jasno Matjašič in sicer o delavnici Dinamika skupine. Jaz sem bila pred nekaj časa pretep na delavnici, prvič nova izkušnja, sem šla malo probat, kako to zgleda v praksi. In pač ful zanimiva stvar, no, nisem niti to najboljš, kaj greš nekam, pa ne veš, kaj pričakovati, a ne, in pol pač dobiš, kar dobiš in pač to sprejmeš, ne, in procesiraš potem doma. Ampak mi je pa zanimiva stvar bila iz tega vidika, kot si pač tudi na delavnici omenila, da si samo ti in še ena v Sloveniji, ki pač to delata na tak način in se mi je zelo zanimiv, da reče kakšno na to temo, kaj sploh ta delavnica je. Tako da, kako bi zdaj ti to enmu tako, ki je čisti laik, ne? Pa ne ve čist dobro, tudi če si prebere vse na tvoji spletni strani, pa še vse enmu nekaj dosti jasen, kako bi zdaj ti enostavno povedala, kaj je ta delavnica Dinamika skupine? Ja, v bistvu, ne, ko pridemo na temo teh energijskih pol ali pa teh subtilnih zadev, ki so manj prijemljive, ki niso tako vidne, je vedno zelo težko najti besede. Vedno zelo težko razložiti tako, da bo um zadovoljen in da bo dobil vse odgovore, ker namreč se vse to dogaja on stran razumevanja, torej samega uma. Marsikaj od tega, kar se dogaja na delavnosti, je znanstveno, da rečem, po klasični znanstveni metodi nedokazljivo, hkrati pa vidimo, da se dogaja in da je res. Ne? In tu vedno pol naletimo, ja, zelo težko je izraziti in povedati, najboljše je imeti izkušnjo, najlažje je v bistvu torej se prepustiti, ker izkušnja se pa dogaja torej na tisti drugi ravni zavedanja, na tej srčni čustveni ravni, kjer um procesira to, kar je doživel, spoznal, videl in je dost lažje iz tega potem izhajati, ne? Kot pa zgolj za um opredeliti to, pa to, pa to, pa to. Ne? Kljub temu seveda, nekaj je pa treba povedati. Ne? Razumljivo. Ja, vendar je dobro imeti res to v mislih, kadarkoli se pogovarjamo o katerikoli energijski tehniki, katerikoli energijski terapiji, bioterapiji, skratka teh bolj subtilnih ravneh, da je to za um izredno težko dojemljivo, razumljivo in da je nujno potrebna izkušnja. Okay. Da je to ena taka kombinacija, ki potem da lažje razumemo. Ne? Podobno kot recimo ljubezen. Razloži ljubezen. Ja, ne? Zelo težko. Ampak ko jo pa izkusimo, pa pol še par besed zraven dodamo. Pa veš, za kaj gre. Ne? Pa gre točno tako. Ne? In to je zelo podobno. Ne? Tako da nekako vzeti v zakup, da tudi če ne dobite torej vseh odgovorov, vse razlage, je to v bistvu na teh energijskih ravneh normalno, pričakovano in da je potrebna izkušnja. To se mi zdi res zelo pomembno, ker um pač taki kot je in taki kot tako funkcioniramo, vse želimo imeti capa, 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 ne? In če nekaj ne gre skupaj, pol zatarokiramo in se hitro umaknemo, ne? Če želimo iti v bistvu res na te globije ravni oziroma na te energijske ravni, veliko krat je potrebna torej izkušnja bolj kot pa samo v nulo razumevanje uma. Ok, kaj je? Ne? Dolg uvod. Kaj je delavnica Dinamika skupine? V bistvu gre za delavnico, kjer se pogleda in deluje na energijska polja in pogleda, kako v bistvu energija teče v posamezniku in v različnih odnosih, torej med posameznikih. Zdaj je to lahko znotraj družine, znotraj službe, znotraj katerega koli strukture, skratka neke skupine ljudi, s katerimi seveda mi kreiramo neke odnose. In ti odnosi so lahko tako do drugih kot do sebe, zelo, da rečem, intenzivni, lažji, težji, oziroma energija bolj steče, energija manj steče. In v bistvu mi na taki delavnici gledamo, sledimo, kje energija teče in kje energija ne teče in kaj lahko naredi posameznik, da v bistvu preseže te energijske zastoje. Torej, delavnica se dogaja na drugem nivoju zavedanja, kljub temu, da smo pri polni zavesti, čisto
vse vemo, kaj se dogaja, ampak avtomatsko se nekako dvignemo v to energijsko polje, kjer veljajo drugi energijski zakoni. Torej, presežemo te materialne zakone in na nek način vsi postanemo, rečem, mediji za te energijske pretoke. Ampak zdaj za take, ne, kaj smo tako, kaj rabimo res strukturo, ja. Ne, in ki smo totalno v glavi očitno, ne. Se pravi, čist po domač, to je delavnica, ki se dogaja pač v nekem prostoru, v kateri se zberejo na ključni ljudje, ne, tako. Ni treba, da so, da prideš s familijo tja, ne. Tako, to je zelo, tako veliko krat se to tako zgodi, da je en recimo pripravljen razreševati ali pa enega moti nek odnos, mm-hmm. drug pa nima nič s tem, ne, pa se mu zdi, pa sej pa je vse v redu, kaj pa težiš, ne. In, ali pa tudi, če jih je več vpetih, ki se strinjajo, da ni, da nekaj ne teče, da nekaj ni ok, tako je, ni potrebe, da pridejo vsi, dovolj je v bistvu en predstavnik, ki želi videti in razrešiti nek neko situacijo, nek zaplet, neko zdravstveno stanje, družinsko stanje, odnose s komarkoli, torej zadostuje, da ta en pride, izrazi željo in potem v bistvu se skozi njegov zorni kot stvari postavljajo, urejajo, dvignejo, odstranijo ovire, seveda tako, kot je v najvišje dobro vseh vpletenih, torej ne gremo na silo, ne gremo preko, ne povozimo svobodne volje posameznika, ampak gremo do tam, dokoder bi bilo konstruktivno za izboljšanje torej odnosa, če je bil to seveda primarni razlog, zakaj, kaj je želel izboljšati, ne, kaj je želel videti. Se pravi, človek lahko pride na to delavnico z najrazličnejšimi težavami, izzivi. Tako. Lahko so na fizičnem nivoju, lahko so pač odnosi, karkoli, ne? Če sem zdaj prav razumela. Tako, tako. Delavnica omogoča v bistvu vpogled v to energijsko stanje posameznika oziroma situacije, ne glede na to, kako se kaže. Uh-huh. Je pa res, da je za nekatere pristope recimo bolj, bom rekla, jasna, bolj učinkovita, dje lahko prideš, za nekatere teme je pa malo manj. Ne? Recimo, čisto konkretno fizično stanje telesa, bolečine recimo v telesu, ki so lahko razlog za njih tako ta subtilen energijski kot fizični, ne, bomo mi predvsem lahko nagovorili energijski del, medtem ko fizični del, če recimo telesu manjka kalcij, pa ga zato boli, ali pa magnezij, pa zato bolijo mišice, to dinamika ne bo pokazala. Ne? Okay. Tako da v takem primeru je treba potem eno drugo analizo, v bistvu eno, da to celostno fizično analizo narediti, pogledati, kako je stanje telesa, pa se potem telesu pomaga, da pride k sebi. Tako da v tem primeru delavnica dinamika skupine ni najboljša, okay. izbira. Če pa gre za torej bolj, rečem, psihosomatske razloge fizičnih obolenj, takrat se pa zelo dobro tudi lahko pokaže. Je pa samo ena izmed možnosti, kako lahko pridemo torej do vpogleda, kaj se dejansko dogaja. Ne? Ker delavnica, na tej delavnici mi v bistvu spoznamo, kakšno je tisto ozadje, tista resnica, tisto kaj dejansko je, ko padejo čisto vse maske, pa igre, pa čeji, pa koji, pa izgovori, pa vse te obrambni mehanizmi, ki jih imamo narejeni, ampak ostane zgolj tista notranje bistvo in resnica, to je tako. In potem mi seveda z vsemi raznoraznimi obrambami ali pa prizadetostmi in odzivi in skratka začnemo komplicirati, in prekrivamo kot plast, preko plasti prekrivamo ta osnovni problem in potem se na koncu ukvarjamo čez nečim, tako, ko sploh ja. Nima veze, v dinamiki pa v bistvu nagovarjamo prav te razloge, ki so v ozadju. In ena izmed možnih torej teh pristopov, kako lahko pridemo do tega jedra, do tega dejanskega vzroka, je delavnica dinamika skupine. Jih je pa več, kako ja. Lahko dostopamo. Ne? Seveda, ja se ponavadi imamo tako, ne vidno imamo nekaj. Več možnosti na izbiro. Ampak v tej dinamiki, pač na tej delavnici, no, se kombinirajo različne tehnike med sabo. A ne? Ampak katere so tiste, no, ki jih pač najpogosteje uporabljaš oziroma so najbolj
ja, so najbolj pogosti. No? Ja, res je, koristim več različnih tehnik, ki jih v bistvu intuitivno med sabo kombiniram, tako kot delam tudi sicer v svoji praksi kot terapeut naravnega zdravljenja. In v bistvu na tista baza, na čemer temelji oziroma odkot vse skupaj izvira in je pol nadgradnja samo zraven, je torej osnova postavitev družine od Berta Hellingerja. Torej, on je zasnoval to tehniko, kjer se pogleda in torej, ureja družinske odnose s pomočjo torej, postavitev družine kot poimenovana tehnika. In v bistvu njegovih terapevtov je veliko in torej, ta klasična postavitev družine je po njegovi šoli, po njegovih, torej, njegovih da rečem, tako kot je postavil in razvil to tehniko. Torej, to je vsekakor osnova in to je en velik del torej tudi dinamike skupine. Medtem, ko zraven še dodajam tudi uporabo karmične diagnostike, torej tako kot jo je razvijal Lazare oziroma v našem prostoru Marjan Ogrevc. In v bistvu tudi ta tehnika karmične diagnostike veliko krat olajša, da prej pridemo do tega jedra v ozadju, zato recimo je tudi zelo drugače, delavnica dinamika skupine je dost krajša kot recimo klasične druge postavitve, kajti prej pridemo nekako do tega bistva problema, ravno zaradi tega, ker se kombinira še karmično diagnostiko, se kombinira regreso terapijo po potrebi, pa rejki, pa bahovo cvetno terapijo, v glavnem en kup nekih dodatnih metod, ki pa jih nekako spontano, da rečem intuitivno, vključujem in to ni nikoli tako, da bom rekla, zdaj bom pa to, pa pol bom pa to, ampak to enostavno teče. Ne? To je, ko si v kanalu oziroma, ko se povežeš na vzgor, ko torej dovoliš, da ta energija steče, takrat enostavno samo slediš oziroma sledim in v bistvu, katera metoda, tehnika, kater pristop ali pa katera gesta, katera beseda bo ta prava, to ni nekaj, kar bi zraslo na mojem zelniku, ampak je v bistvu nekaj, kar pride od notranji vodnik oziroma nagovor, sem vodena, kako naj to naredim. Um pa mi pomaga, da v bistvu to lahko potem razložim, analiziram in da vsi ostali tudi razumemo, kaj se da dogaja. Da vemo, kaj se gre. Ja, se to meči si imaginarno, mislim. Ampak po eni strani mi je ful zanimivo, ne, kako lahko to se povežeš z ne vem čim. Ampak mi je tako res odmaknjeno od mene še, ne, nimam te predstave, ne, in mi je to tako, wow. ja, bi rekla, v bistvu povezujemo se z energijskim poljem oziroma z enostjo, s tem nečim večjim, to, kar nas v bistvu vse napaja, ne, pa lahko te to poimenujemo kot, ne vem, prana, ki, či, ljubezen, svetloba, narava, vesolje, Bog, Sto imen za isto stvar, torej to nekaj, to večjo realnost, kateri vsi pripadamo, odkoder vsi prihajamo in kamor se vsi vračamo. In v bistvu, ko se mi znamo povezati s tem, tudi, bom rekla, na drugačen način lahko seveda dotekajo informacije do nas, oziroma smo tudi mi bolj preštekani. Ne? Ja, ne, se to se strinjam, seveda, to mi je tako jasno. V bistvu mi je jasno, ne? Ampak od tega prihaja. Je pa res, da je treba še pol malo znanja, malo prakse, malo razumevanja tudi enih teh širših duhovnih naravnih zakonov, v bistvu, kako potem to poteka. Tudi treba je dost dobro poznati v bistvu sam sebe, kako ti komuniciraš z temi energijami, kako ti te uvide spoznavaš, te nagovore, ki so zelo subtilni, v katero smeri iti, kaj manjka, kaj treba narediti. Skratka je ja, pač praksa, vseeno kar nekaj učenja v kombinaciji z izkušnjo, nojno. Ja. No, pa če se vrneva zdaj na te udeleženci delavnice, ne? Se pravi, oni so tam in se pač prepustijo tvojemu vodenju, kakor se pač lahko, ne? Ampak to zdaj, ne vem, mogoče ima kdo zdaj ti strah, jo, jaz pa ne bi sodeloval, ne? Pač tam kaj dost. A lahko pač ne sodeluje, mislim, da samo je tam pa spremlja zadevo.
Absolutno. Velikrat se tudi tako zgodi, da ravno prvič, ko pridejo, so, jaz bi rad sam gledal pa opazoval od daleč, pa da jaz to ne, malo pričekiram, kaj se dogaja. Čeprav pogosto se pol recimo na tekom čez uro, dve, že kar mogoče pa bo vse eno, jaz tudi kaj sodeloval, ne. Dejansko je tako, ja, na tri načine se lahko sodeluje na taki delavnici. Eno je v bistvu, da lahko izpostaviš svoj problem, torej imaš individualno obravnavo in se tvoja situacija razrešuje. Torej, odnos z mamo, s sestro, s šefom, z sam sabo, z jezo, z pač karkoli že pač. Torej, in si ti tisti, ki si izpostavil problem in ki želiš to situacijo videti takšno, kot je, torej, kaj je tisto v ozadju, kje energije tečejo, kje ne tečejo in kaj lahko posameznik naredi, da energije stečejo. Torej, vedno smo usmerjeni v to, kje je moč posameznika. Torej, ne, da nekdo drug nekaj naredi pa spremeni, ne, s čarobno paličko, zdaj pa je vse zrihtano, ampak kje je moja moč, torej, kako, kje moram jaz spremeniti, ali svoj zorni kot, ali zbrati druge besede, ali na kak način pristopiti, da bo energija lahko stekla. Kajti običajno smo mi tisti, ki preprečujemo, da bi energija ne, tekla. Torej, to je tisti fokus. Torej, iščemo, kje je moč posameznika za samo spremembo, hkrati čisto konkretno, kaj lahko naredi, kako je treba delovati in hkrati vidi seveda tudi odziv so ljudi, torej skupine, s katero je v konfliktu. No, to je aha, pardon, ne, ja, res, ja, to je ne, ena. To je en način. Torej, individualno izpostavi torej samo težavo, torej to je tak, ima individualno obravnavo. Potem pa se da še sodelovati na dva načina in sicer eno je, da samo sediš, opazuješ in se čudiš, tak je ponavadi, ne, in ti ni nič jasno. Medtem, ko torej, tretja možnost pa je, da v bistvu se odločiš, da aktivno sodeluješ in pomagaš v bistvu pri tem, da se energije pokažejo. Ne? To pomeni, da na nek način prevzameš vlogo nekoga drugega. In ko prevzameš vlogo nekoga drugega, postaneš, da rečem, igralec oziroma ne igraš, tako kot nimaš skripta, ne? Nimaš nobenega zgodbe, kaj se more zgoditi, ampak enostavno igraš življenje tistega posameznika, ki ga predstavljaš. Postaneš v bistvu kot kopija oziroma z vsemi občutki, z vsemi razumevanjem, z vsemi bolečinami, z vsemi travmami, za tist moment v bistvu prevzameš vlogo druge osebe in zaradi tega, ker je to, ker si ti do tega distanciran, ker ti je to nekaj drugega kot to, kar je tvoje, lažje v bistvu o tem spregovoriš, govoriš, čutiš, vidiš in na ta način v bistvu izjemno pomagaš in doprineseš, da se lahko tistemu, ki razrešuje situacijo, dejansko, da jo uvidi, da jo razume, da jo nekako vidi, kje je in da sliši, kaj se dejansko v celi skupini dogaja, kajti to je zelo dinamično. En nekaj reče, drug se odzove na to, pa tretji nekaj doda, pa se en premakne, pa se zadeva v bistvu začne lahko razpletati. Podobno, kot razpletamo neke konflikte, ko imamo verbalne konflikte, recimo, en more nekaj reči, pa drug razmisli, pa se odzove, pa potem se tretji mogoče vplete in se zadeva lahko začne razpletati. S tem, da se to dogaja na teh energijskih ravneh, torej gledamo na tok energije, zato je energijskih ravneh. Ne? Smo pa vsi, tako kot sem že rekla, pri polni zavesti sodelujemo, postavijo se v to vlogo medijstva oziroma, in to ni skrb posameznika, ampak je to moja naloga, da v bistvu vsak zmore prevzeti in lahko prevzame to vlogo. Vsi smo zelo dobri za to in si imamo zmožnosti in potencial in ni ga slabega igralca, kaj ti v bistvu ne igraš, ampak dejansko samo si v stiku s tem, kar čutiš. No, se vidiš, kle se je men tako zataknil, se mi zdi, na delavnici, ne? Ker tega še zdaj ne razumem. Kako se ti lahko v bistvu uživiš ali kako ne rečem sploh prav, v vlogo nekoga drugega, brez, oziroma tako, da sebe izklopaš. A ne? Ta del mi ni čist jasen. A ne? Kako? Jaz ne morem vedeti, da ne govorim iz sebe ven. A ne? Ja,
Oziroma, sploh nisem imela občutka, da sem se postavila v vlogo koga drugega. Tako da to mi ni čist jasen. Kako ti veš, da je človek, ki je postavljen v neko vlogo, dejansko tam, v tisti vlogi? Ja, v bistvu jaz vidim. Vidim, da je vlogo prevzel. V bistvu je, zdaj, zakaj je tako težko? Včasih se zgodi, da so nam, da nam je energija, ali pa dejva primer z obleko. Ja, to je taka, da je bolj plastično. Torej, mi smo vajeni neke svoje obleke nositi in jih poznamo do potankosti, zato se velikokrat sploh ne zauzamemo, kje je luknja, kje je morda že sprano, kakšne barve je, skratka, nekako zraščeni smo s tem, na kožo nam je pisano in sploh več ne vemo, kako točno je in niti ne znamo več tega dati dol. Zato si pomagamo z predstavniki, torej tisti, ki prevzemajo vlogo in v bistvu tisti dobijo obleko tistega posameznika in ker je obleka drugačna kot to, kar so oni vajeni, lahko to obleko zelo dobro opišajo. Ja? Torej, to je ta osnovni princip. Včasih se pa zgodi, da je obleka tistega, ki so jo prevzeli, zelo podobna tistemu, ki jo posameznik prav tako nosi. In takrat je ta meja, kaj sem jaz in kaj nisem jaz, lahko malo bolj, bom rekla, tanka, oziroma nisi čist pripričan, čakaj, pa se to, kje sem, kako sem. Ne? Takrat v bistvu je, predvsem gre za to, da tudi posameznika izredno nagovarja situacija, konec koncev vedno dobimo odgovore, ne glede na to, na kakšen način sodelujemo, dobimo odgovore za svoje življenje, svoje situacije, svoje izzive, kajti notranje smo nagovorjeni in informacije, ki jih potrebujemo, pridejo do nas. Ne? Tako da v bistvu, ko je človek postavljen v vlogo, je vedno dominantna, torej ta zgornja obleka, kljub temu, da še vedno spodaj nosi svojo obleko. Ok. Recimo? Ja. Ja, ne mislim, vse ja, ali veš, v teoriji razumem, ne? Ja, pol še je treba parkrat izkusiti, ne? Ja. Se pa večkrat res zazna tisto, če je res kaka vloga, ki je drugačna, oziroma, da si ti v nekem stanju, nekem feelingu in pol prevzameš vlogo in si kar naenkrat tak cep, zdaj pa nekaj drugega čutiš, se ti dogaja, ne? V bistvu so ti prehodi potem za posameznika lažje razumljivi, a ja čaki, zdaj pa se je res nekaj zgodilo, ne? Ampak ko je ta prehod večji, ne, in potem seveda, ko zopet slečemo obleko, kar na koncu vedno naredimo, da torej znova ostanemo samo sami s seboj. Ne. Tako, ja. Ok, in zdaj se ne bo kdo zdaj tako predstavljal, ker zdaj govoriva pač, da se postaviš v vlogo nekoga drugega in da se to pač odigra, a ne, da ne bo zdaj mislil, tako, da res rab scenarij, pa pač, da pride na odr in odigra, ne, to v bistvu ti vodiš ta potek, ne? Ja. Človek sam tam sam je, tako, sam je in potem dobiva navodila. Oziroma sledi svojim vzgibom, aha, ne? Torej, velikrat je lahko, torej, bom rekla, če je večja zgubljenost, zmedenost, tisto, kaj pa zdaj, kje sem, kako, takrat velikrat seveda pomagam tudi usmeriti, ampak je vedno v skladu s posameznikom. Torej, tudi če jaz nekaj predlagam, a bi lahko recimo naredil korak naprej, prav čutiš odpor, ja ali pa ne. In pri tem ostaneš, tisto ne, torej ne narediš, ali pa ja naredim, narediš v skladu s tem, kar čutiš. Torej ni, da bi jaz določala, kaj se mora zgoditi, ampak je taka interaktivna v bistvu igra. Ne? Pa ne igra z scenarijem, ampak igra v bistvu življenja, tistega resničnega življenja, ki je samo po sebi vedno zelo enostavno, preprosto, zelo tak čisto, naš um, mi ga pa tako zelo radi zakompliciramo in dodamo še kup enih, ne, stvari zraven, da potem izgleda. Ja, tako da je bolj zanimivo. Ne? Ja, tako da jaz v bistvu ja, nekako moderiram, bi lahko rekla, ampak scenarij je scenarij življenja, tistega posameznika, tiste situacije in v bistvu sledimo zgolj temu, kako lahko izboljšamo in naredimo korak naprej, da osebi pomagamo glede na izhodiščno temo. Torej, če želi izboljšati odnos z mamo, se mi ne bomo ukvarjali z očetom.
Ampak bomo, kaj lahko ti narediš v odnosu do mame, da bi se zadeva lahko spremenila. Zelo in, konkretno mora biti izpostavljen ta težava, ta izziv, ta problem. Kako? Ja, tako kot običajno, bolj kot smo konkretni, kaj je naš problem, bolj konkretno odgovor dobimo. Bolj kot del se skupi splošno, bolj splošno dobimo odgovor. Čeprav vedno dobimo neke namige, vedno dobimo, kako še lahko. Ne, kaj lahko naredimo, kaj bi bilo dobro, konstruktivno za nas. Ne? In ja, tako si rekla, dogaja se v bistvu v prostoru, kjer sedimo v krogu in s tem ustvarimo tako energijsko polje, da rečem tiste situacije in potem lahko rečem, da prikličemo to enost, ki se v različnih kulturah različno poimenuje, v bistvu prikličemo, da se spusti in torej to nisem jaz, kar delam, ampak samo steče skozi in se prikličajo torej te energije in potem vsak pobere svoj del in v bistvu zelo aktivno s tem sodeluje in pomaga torej tistemu, ki postavlja razrešiti njegovo situacijo, hkrati pa je zelo aktivno vpleten in nagovorjen tudi sam. Kajti vse, karkoli se v nas dogaja, v bistvu vse je v nas, in ne glede na to, kaj se v nas dogaja in kaj se dogaja v tistem drugem posamezniku, cel paket je v bistvu nekje v nas skrit. Ne? In če recimo smo mi že, čisto konkretno recimo, odnos z očetom razreševali, pa imamo ne vem, nek, pa recimo rečemo, da imamo v redu odnos, pa se nam zdi, da je fajn, da se razumemo z očetom in potem prevzamemo neko vlogo nekoga, ki pa nima najboljšega odnosa z očetom, v bistvu se v nas lahko ravno tako aktivirajo tiste stvari, ki so že bile, pri nas pa smo jih predelali, oziroma še ven potegne tisto, kar je more biti ostalo nepredelano. In nam v bistvu na ta način, da mi pomagamo drugemu, še sebi istočasno pomagamo. Tako da v bistvu delavnica, ne glede na to, kako sodeluješ, gledaš, aktivno sodeluješ, individualno v bistvu obravnavo, torej želiš videti svojo situacijo, si zelo konkretno notranje nagovorjen, kaj bi bilo konstruktivno narediti in spremeniti v tvojem življenju. In zdaj ta delavnica poteka v takih manjših skupinah, a ne, se pravi, pa traja približno 2 uri, a je tak, a ni tak? 4 ure smo imeli vse skupaj. 4 ure smo imeli. Ja, ampak ja, čas, ja. A, vidiš. Ampak to je značilnost tega, v bistvu, ko se mi povežemo z to enostjo, običajno občutek za prostor, za čas pa sploh, v bistvu, zbledi, ga ni. Dobar, 4 ure, ampak gre hiter. Ja. Ne, v bistvu se je hotla to povedati, ne? Da čeprav so 4 ure, ne, zdaj vidim, ni toliko časa, da bi lahko, ne vem, vsak udeleženec izpostavil svoj, če bi ga želel, svoj konkreten izziv. Tako, to je vnaprej dogovorjeno, kdo želi postavljati. Namreč, torej, če želiš, je treba pač prej ob prijavi povedati, napisati, da želiš obravnavo in potem vidim, če je dovolj, če lahko sprejmemo, če je dovolj še prostora. Namreč gre za to, da to vse eno, to, da rečem, slačenje in oblačenje in s temi energijami, katerimi nismo vajeni biti v stiku, kajti v stiku smo res z iskrenostjo, z življenjem, z duhovnimi resnicami, zelo tak, ko jim ne moreš pobegniti in smo zelo hitro zasičeni oziroma zelo hitro nas to utrudi, ker tega nismo vajeni. Zato so delavnice pri meni krajše, torej 4 ure za vmesno pauzo. Kaj se zdijo, kot 2. Ja. Tako, zato da človek ni potem preutrujen, da lahko v bistvu potem še funkcionira, hkrati pa tiste informacije, ki jih je dobil, nekako aktivno upelje v svoje življenje, prenese v prakso. Kajti, če bi želeli, da vsi postavljamo, potem bi bila delavnica 6 ur, 7, 8, 9 ur. To je pa v bistvu zelo utrujajoče, če nimaš te kondicije, če nisi vajen torej te povezave in biti v tem toku, je to lahko zelo, zelo utrujajoče. Ne? In ker vsi imamo svoje življenje, vsakodnevne obveznosti, mislim, da moramo vsi funkcionirati, ne? In da si ne moremo privoščiti, da po eni taki delavnici rečemo, za pa 14 dni puste me pri miru, ker nič ne morem, da je boljše v bistvu v manjših kosih, pa tisto, kar si spoznal, pa če je to samo ena zadeva, implementirati in potem priti po novo dozo, torej iti še korak naprej. In potem je tisto, kar je
kar si teoretično spoznal, preneseš v prakso, ima čist drugo vrednost, kot pa če si, da rečem, 6-ur na delavnici ali pa 9-ur na delavnici, pa si imel za cel zvezek nekih spoznanj in aha momentov in od tistega ne uspeš prenesti v prakso nič ali pa zelo malo. Ne? Ja, mislim, zanimiva je ta zadeva, no? A misliš, da sva kaj bistvenega spustila, zdaj za enega, ki to posluša, pa prvič sliš za to, ne? A je še kaj tazga, ki bi želela, da ljudje vejo, preden se odločijo za delavnico ali pa pač, če jih zanima, no, ta zadeva? V bistvu ključno je, da je posameznik pripravljen, pripravljen videti stvari takšne, kot so. Kajti bolj, kot bo posameznik, bom rekla, se farbal, si ne bo dovolil, do tja se bo šlo. Torej, to je tista meja. Če jaz dovolim sebi razrešiti do te mere, kljub temu, da je mogoče tam razlog, potem bomo mi do sem prišli. Tako da v bistvu je ta želja in volja po iskrena volja, želja po razreševanju, zelo pomembna za tistega, ki seveda stvar izpostavlja oziroma želi razreševati. Kajti bolj kot si mi želimo, bolj kot smo iskreni v tem, bolj nas bo življenje podprlo, da se v bistvu lahko stvari dejansko postavijo naprej. Je pa tako, da imamo velikrat figo v žepu, da velikrat želimo eno, pa nas je notranje strah, pa si ne upamo, pa skratka. Ampak take stvari se vse pokažejo na delavnici in lahko gremo preko njih. Tako da ta osnovni namen je pomemben. Da torej vemo, ok, jaz bi rad videl svoj odnos z možem ali pa kakšen odnos imam jaz z otroci, pa z možem moja družina, kako funkcioniramo, kako energije tečejo. Je to dost dober namen in da si iskren, res me zanima. Pa naj se zgodi, kar se zgodi. Da si torej pripravljen videti morda tisto, pri čemer si zatiskaš oči. Kajti pogosto se tudi pokaže na delavnicah, ne, se to sem pa vedel, sem si nisem upal priznati ali pa nekje tak v zadju se mi je pa zdelo, da bi lahko to bilo. Tako da veliko krat ljudje niti niso tako zelo presenečeni, da bi to zdaj bila čista Amerika, ne? Ampak je bolj kot, aha, a ja, to ima pa večjo težo, večji pomen, kot sem jaz dejansko si mislil ali pa kot sem jaz pripisoval. Ampak to je vse vezano na vse te obrambne mehanizme, preusmerjanje pozornosti, iskanje rešitve v bistvu tudi z umom, na torej drugem nivoju, kjer težje pridemo v bistvu do zaključkov. Ne? Tako da ta želja po iskrenosti, ta namen, zakaj jaz pridem, je v bistvu precej pomemben, ker omogoča, kak daleč se bo lahko stvar razrešila, in kaj bomo sploh lahko naredili. Ampak to velja za katerokoli bioterapijo. Ne? Lahko tudi recimo individualno karmično diagnostiko ali pa individualno katerokoli drugo bioterapevtsko metodo, ker se išče te vzroke, vedno gre za isti princip. Torej, bolj kot sem jaz pripravljen, iskren pri sebi, da si želim, kakšen je moj namen, več se mi bo razkrilo, dlje bom prišel dejansko do teh vzrokov, ki v ozadju generirajo, da se vse te stvari dogajajo. Ne? Tako da to je absolutno ena zelo pomembna zadeva. Biti čim bolj odprt, dovoliti si, da rečem, izkusiš še morda kaj drugega, kar ne razumeš, da si... ampak to zopet, samo pripravljenost je dovolj, ker nihče ne more biti res pripravljen, kot zdaj pa bom jaz, ne, nagvihtal, pa vem, kaj moram narediti, ampak tista notranja pripravljenost, da si dovoliš, ja. Da se spustiš, pa rečeš v redu, pa bo, kaj bo. Ker konec koncev noben ne more narediti nič narobe, takrat, ko slediš v bistvu čutenju. Takrat vedno naredimo ok. Ne? In dovoliti si to, ja, pogosto smo ravno obratno, ne? Najprej, prvi je občutek, pa glava nekaj reče, pa povozi tisto občutek, pa čist pozabimo, kaj je bil prvi občutek in se pol zanašamo na drugega, tretjega, petega, desetega, ki pa je že malo deviacija od tistega primarnega, kaj je v bistvu tisto bilo primarno sporočilo, kaj bi naj naredili. Ne? Ja, zanimivo. Ampak poleg te delavnice dinamika skupine ti počneš še druge stvari, kako, na kakšne načine vse ti pomagaš ljudem? V bistvu se
karkoli delam, s pomočjo dinamike ali s katerokoli drugo tehniko, torej vedno pristopam k človeku celostno, kar pomeni, da zaobjemam tako materialni aspekt, torej fizično telo, kot tudi vse te energijske nivoje zavedanja, različne, torej vse te plasti, duševno, duhovno, fizično, rečva tak, pa da na tri dele razdeliva in v bistvu ne glede na to, na katerem nivoju delam, upoštevam tudi druge nivoje, kajti vse med sabo součinkuje. In ljudje prihajajo k meni z najrazličnejšimi problemi, od, da rečem, nosečnic, pa težave z otroci, pa odrasli, pa pari, pa starostniki, pa živali, pa skratka, tudi živali, tudi, živali okay. Tudi pri njih v bistvu so seveda razlogi, zakaj se nekaj dogaja in v bistvu povsod gledam najdlje nazaj, kaj je tisto, kar lahko človek naredi, da prinese torej, večjo kvaliteto življenja. Ne, da izboljša, torej recimo, ali fizično stanje, torej kaj lahko sam naredi, da bo fizično boljše stanje. Pa se pogovarjava bolj o fizičnem nivoju, pa o fizičnih spremembah, načinu življenja, prehrani, razno raznih prehranskih dodatkih, kjer smo pogosto zelo zmedeni, kaj je treba jemati, ne, in sploh bi ali ne bi, pa kaj je kvalitetno in tako dalje. Skratka, da tukaj naredimo eno tako, en tak red pa postavimo stvari, kaj je tisto, kaj dejansko posameznik v tem trenutku res potrebuje, kaj je, kakšno je dejansko notranje stanje, zelo individualizirana torej ta podpora, ki potem sinergistično podpre čisto vse šibke člene v telesu. Da se v bistvu lahko stvar premakne. Ne? Ker če recimo imamo mi težave z dihali, pa si pomagamo, torej podpiramo samo dihalni sistem, pozabimo pa, da verjetno je tudi marsikaj drugega v telesu preobremenjeno na račun tega, ker procesi morajo potekati in se v bistvu telo med sabo si pomaga. Torej ti kompenziramo z nečim drugim. Tako. Ja. In če podpremo res vse te šibke člene, takrat v bistvu se tudi zelo hitro lahko pride iz začaranih krogov, pride in rešijo težave, ki se mogoče na videz videti, ne, never ending, pa zelo kompleksne, ne, pa je lahko že v mesecu dveh čisto druga slika. Ampak tu je treba tudi vedno upoštevati zopet ta energijski aspekt, torej duševno-duhovni, kajti tudi na teh nivojih lahko prihaja do zapleta oziroma nepretočnosti, ki vplivajo na fizično stanje. Ne? Tako da in ko gledava to celostno, se v bistvu vsi ti nivoji vedno zraven upoštevajo, ne glede na to, na katerem nivoju se deluje. Torej dinamika skupine recimo ali pa druga bioterapevtski pristopi, kot sem že rekla recimo karmična diagnostika, pa regresoterapija, pa Bachova cvetna terapija, pa ajurvedo in kitajsko tradicionalno medicino koristim, ampak ne kot, nisem jaz zdravnik, ampak koristim torej spoznanja in principe, metode, ki koristijo, da lahko torej, si posameznik pomaga. Torej, različno, ne? Na teh energijskih ravneh, metod je en kup, ja, tako da o metodah zelo nerada govorim, okay. ker jih je res velik in je odvisno od posameznika, kaj je tisto, kaj potrebuje. Ampak če gledava torej, ta energijski aspekt, ravno tako je pomembno, ker so vpliva in so učinkuje na fizičnega in prav tako fizično so učinkuje na energijskega. Ne? Recimo, če se mi zelo dobro počutimo, pa smo v dobri formi, pa recimo nimamo nekih velikih izzivov trenutno, pa imamo glavobol, se bomo s tem glavobolom dosti lažje soočili, pa zdilali, pa nekak šli skozi dan, kot pa če imamo zraven glavobola, ki je fizično, še ne vem, probleme s partnerjem, pa izziv v službi, pa ta problem, pa bolanega otroka, ko si že čist, v bistvu čisti overload vsega in takrat je v bistvu se prav vidi, kako se so vse te stvari so se seštele med sabo in takrat je dobro v bistvu na vseh ravneh istočasno nekako vsaj podpret na eni seveda bolj delovati, na tisti, ki je zrela, najbolj intenzivno delovati, podpret pa v bistvu čisto vse šibke člene, ki potem se lahko res jaz dvignem preko. Sicer se pa sam v neki situaciji, neki zgodbi, ne? In v bistvu ta pristop celostnega je ravno to, ne, delovati na fizičnem, duševnem, duhovnem, tam, kjer je za posameznika potrebno, da se stvari premaknejo, ne glede na izhodiščno torej, težavo. Ne. Žival ali pa človek,
konec koncev vsi imamo energijska telesa, vsi imamo neke te globje generatorje v zadju, ki generirajo torej, da se dogajajo težave oziroma da imamo poplavo in potem, če mi brišemo to poplavo, pa kar naprej pivnamo, pa odvažamo vodo, ne zapremo pa pipe, bomo v bistvu kar naprej to počeli in potem je to ta občutek začaranega kroga, karkoli naredim, ne koristi, ne pomaga, vse sem že poskusil, ne pridem ven, to samo pomeni to, da v bistvu ni bila nagovorjena ta prava izhodiščna pipa. Nismo zaprali pipe. Tako, zdaj, včasih so tri pipe, ampak tako nasloviti je treba to. Ne? Vrstni red, kaj je pa najboljše pri posamezniku, je pa odvisno od dane situacije, individualnega stanja. Kajti nismo vedno v stanju iti do pipe, pa je zapret. Včasih je treba vseeno malo popivnat, pa se dokopati, pa mogoče še kaj drugega narediti, pa pol zapret pipo. Ampak to je v bistvu res tak zelo individualizirano potem. Ne? In kje te pa ljudje najdejo, če bi želeli zapirati pipe? V bistvu najdejo me, če me želijo živo spoznati, delujem v Mariboru, pisarno imam v Mariboru, sicer pa delujem online, torej nadaljavo se da vse to početi in uspešno delujem že, mislim, da koliko, še pred korono v bistvu, enih 7-8 let že nadaljavo, torej se vse te terapije, seanse, svetovanja, vse to lahko dogaja, tako da praktično ni bistveno, kje si, kadarkoli me lahko kontaktirate. Zdaj pa imaš spletno stran, ne, pa bomo spodaj napisali pod video, tako da te ljudi lahko najdejo. Tako in na spletni strani je tudi ogromno stvari razloženih, ampak še enkrat, ne, velik je izven tistega razumevanja, torej samega razumevanja uma, kajti ta celostni pristop bolj zajema torej ta energijski, torej ta duševno-duhovni del, ki pa je umu zelo težko razumljiv. In ga zelo težko primemo, otipamo, kljub temu, da vsi stremimo k temu, ne? Več ljubezni, več mira, več radosti, več ljubezni, več, ne? Vsi te vrline opevamo in si jih želimo, ampak to je ta zelo subtilno, ne? Med tem, ko opisati jih je zelo težko, pa kako pride do tega, je tudi v bistvu pot. Ne? In na tej poti pomagam, podpiram, pač tam, kjer je potrebno. No, lepo. Evo, jaz mislim, da sva danes delile pomembne informacije, kje poteka dinamika skupine in kako. In še nekaj drugih. Res hvala ti, da si se odzvala po vabilu in da si delila vse to z nami. Vam pa hvala, ker ste gledali, ker ste poslušali in se vidimo naslednji teden. Adio. Hvala. Adio.